Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah Nova 24 TV. Danes bo začel delovati klicni center za obnovo po poplavah, namen katerega bo podajanje ažurnih in verodostojnih informacij o obnovi po avgustovskih poplavah, ne glede na to, kateri resor je primarno odgovoren za zagotovitev informacije. Dosegljiv bo na telefonski številki 114, deloval pa bo vsak delovni dan med 8 in 16 uro in ob sobotah med 8 in 13 uro. Ob morebitnih spremenjenih okoliščinah se lahko delovni čas klicnega centra tudi prilagodi. Povratne informacije, ki jih bodo prejeli svetovalci v klicnem centru, pa bodo služile odločevalcem pri oblikovanju dodatnih ukrepov za učinkovitejšo pomoč na terenu. Center bo vodil Andrej Šter z Ministrstva za zunanje in evropske zadeve, delo v njem pa bodo opravljali uslužbenci ministrstv in vladnih služb. Sredstva za delovanje centra bodo zagotovila ministrstva in vladne službe v svojih finančnih rezervah. Zavezanci, ki zaradi upravičenega razloga povezanega s poplavami ne morejo pravočasno poravnati davčnih obveznosti, lahko finančno upravo Republike Slovenije še danes zaprosijo za odlog plačila. Podaljšanje roka je lahko največ dveletno, zaprositi pa je mogoče tudi za nekatere druge ugodnosti. V primeru odobrenega odloga po tej podlagi se obresti ne obračunajo. Obrazec za oddajo zahteve in osnovne informacije o načinu oddaje vloge so objavljeni na spletni strani e-davki. V primeru izrednih okoliščin, kot so poplave, se vlogi lahko ugodi ne glede na siceršnje mesečne dohodke ter premoženje oziroma prihranke zavezance in njegovih družinskih članov, kot izhajajo iz javnih evidenc, če bi plačilo obveznosti ogrozilo preživljanje davčnega zavezanca in njegovih družinskih članov. Plačilnih ugodnosti ni mogoče odobriti za akontacije davka, davčni odtegljaj ter za prispevke za zdravstveno ter pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Po poletnem premoru bodo danes svoje pravice spet zahtevali upokojenci. A tem so nastavili oviro, saj bo v Ljubljani od 11. do 17. septembra potekal tretji teniški turnir VTA Zavarovalnica Sava Ljubljana, osrednje igrišče pa bo prav na Trgu Republike, tradicionalnem zbirališču upokojencev. Ta pa je že v večjem delu zagrajen. Na spletnem družbenem omrežju Facebook je predsednik društva 1. oktober in organizator protesta Pavel Rupar napovedal, da bo danes odločilen dan za upokojence, demokracijo in Slovenijo. Tudi tokrat ostajajo zahteve protestnikov nespremenjene, dostojne pokojnine. Prav tako je na ljubljanskega župana Zorana Jankoviča naslovil apel naj odpre tribune postavljene na Trgu Republike. Protest se bo pričel danes ob 15. uri, Rupar pa udeležence poziva naj seboj prinesejo slovenske zastave, transparente ter razno orodje, s katerim so pomagali odstranjevati posledice poplav. Čeprav je program protesta pripravljen, bo po Ruparju vse skupaj potekalo spontano, ni pa izključeno niti prilagajanje situaciji, kot na primer pohod po upokojencev po Ljubljani. Protestniki želijo mirno, kulturno in dostojanstveno prireditev, prenos protesta pa lahko od 15. ure dalje v živo spremljate tudi na Novi 24 TV. Danes in jutri se bo na uradnem obisku v Ljubljani mudil predsednik Hrvaškega sabora Gordan Jandroković za delegacijo. Slednjega je že sprejela tudi predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič. Jandroković bo opravil pogovore tudi s slovenskim političnim vrhom, srečal pa se bo tudi z vodji poslanskih skupin ter nekaterimi predsedniki delovnih teles državnega zbora. Obisk bo priložno za pogovor o nadaljnem razvoju medparlamentarnega sodelovanja ter bilateralnih odnosov, vključno s spodbujanjem gospodarskega sodelovanja. Delegaciji si boste predvidoma izmenjali poglede glede razmer v regiji Zahodnega Balkana ter glede globalne politične in varnostne situacije ter drugih aktualnih vprašanj. Slovenija in Hrvaška imata sicer dobro razvite odnose, še vedno pa imata odprto vprašanje uveljavitve arbitražne razsodbe, ki jo uradni Zagreb zavrača. Rusija je znova napadla v regiji Odesa. Napad se je zgodil še v nočnem času in je trajal 3 ure, njegova glavna tarča pa je bilo pristanišče Izmail. Življenje je izgubila ena oseba. Na več območjih, kjer je potekal napad z droni, je izbruhnil požar in tako pristaniška kot tudi kmetijska infrastruktura, vključno z upravnimi poslopi, sta utrpeli škodo. Pristanišče Izmail na reki Donavi je po julijskem umiku Rusije iz sporazuma o žitu, ki je omogočal izvoz žita iz črnomorskih pristanišč, postalo glavno izvozna točka za ukrajinsko žito in druge proizvode. Rusija je po propadu dogovora okrepila napade tako na širše območje Odese kot Mikolajiva, kjer se nahaja za izvoz kmetijskih proizvodov ključna infrastruktura. Preteklo noč je bil napaden tudi Kijev, a žrtev in škode tu ni bilo. Prvi septembrski teden bo v znamenju lepega vremena s prijetnimi temperaturami. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka stabilnim in sončnim vremenom, od severovzhoda pa nad naše kraje priteka nekoliko hladnejši in razmeroma suh zrak. Poglejmo, kakšna je današnja vremenska napoved za Slovenijo.
Danes bo pretežno jasno, pihal bo vzhodnik. Najvišje dnevne temperature bodo od 22 do 26, na Primorskem ob šibki buri do 29 stopinj Celzija. Jutri bo večinoma jasno, čez dan bo pihal vzhodni veter, na Primorskem večinoma šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 13, na Primorskem do 17. Najvišje dnevne od 22 do 27, na Primorskem do 30 stopinj Celzija. V petek in soboto se bo nadaljevalo sončno vreme, ponekod bo še pihal vzhodni veter. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prišli smo do konca. Hvala za vašo pozornost in hvala, ker ste spremljali novice na našem programu. Pridružite se nam ob 14. uri, do takrat pa vam želim lep dan. Nasvidenje.